današnji prireditvi. Strune, milo se glasite, je pred 200 leti zapisal dr. Franci Prešeren. Neuslišena ljubezen, žalost, pa tudi veselje in radost so nekatere od premnogih čustev, ki že od nekdaj najlažje izražamo s pomočjo poezije, not in glasbil. Glasba ni samo intimna izpoved posameznika. Pogosto so se žele po spremembah v družbi odražale tudi v različnih glasbenih zvrsteh, ki jih bomo spoznali na današnjem sprehodu po zgodovini glasbe. Naša vodnika na tej poti pa bosta pedagoginja, pevka, skladateljica, saksofonistka, pianistka, zmagovalka melodij Morja in Sonca, žiranka in producentka, gospa Marta Zore. Ter filmski, gledališki in televizijski igralec, glasbenik, režiser, pisec pesmi, voditelj, učitelj slovenščine in knjižničar, gospod Gojmir Ležnja Gojc. Prepustimo se v izkušnji in uživajte. Lep pozdrav vse skupaj. Gojc se še malo skriva, bo pa šel brez skrbi, pride na oder, ga bom poklicala malo kasneje. Kitarista in bubnarja, če pride ta kar gor, ker jih bomo redili za pomoč. Tako, gospa, kaj pomeni to? Imate dolge lese, a ne? No, bomo povedali nekaj še v zvezi s tem. Ti seveda vse veste, kateri inštrument je tole. Saksofon, a kdo igra saksofon? Saksofon je pihalo in v saksofon pihamo. Za pihati v saksofon, tako kot tudi za pet, moramo prav dihati. In sicer dihamo s trebuhom, s trebušnimi mišicami, kar bomo kasneje naredili z enim od vas, s kakšnim pogumnim fantom mogoče, ali punco. Zdaj bom jaz igrala. Mar takto v saksofon, da boste slišali, kako tole sledi, pojdemo preprej. Vsaj peti razred, dekli, kaj ti si vidi roko, ja ti uplavim mikrice, ko sem pridel sem? Redo si, si ti si do... Zelo si pogumen, mora tako, ko se lepo smeji, lepo se obrne proti publiki. Najprej povedal, kako ti je ime, kako se pišeš in v kaj razred hodiš. Ime mi je Maj, hodim v četrti razred in se pišem Firbas. Tako, zdajle mi pa povej, če igraš kakšen inštrument. Ne, no danes boš pa reči igral inštrument. Poglej, saksofonu sem jaz dol vzela glavo. Ustnik se temu reče. Zdajle bom jaz samo na tale ustnik igrala, ti pa tudi. Ti boš pa dobil svojega, da ne bova en po drugem pljuvala, ali prav? Ne, primi tole. Zdaj pa tako, kot sem ti povedala, za tole pihat moram prav dihat in sicer s trebuha, bom pa zmizli, kaj jedu, a ne? Poglej, dihala bova tako, kot kuški dihajo. Bereš trebuha. Mislim, da bo, vsej bo, jedu, glej. Zdaj bom jaz pihala na tale ustnik, ti
ti boš pa enako naredil na svojega, prav? Najprej mene poglej, ja grošo napačno odpihal, ne? Poglej me. Daj pa ti. Moj spod bo šlo piha. Ja, če sem smela, da bo mogla. Še, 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 te, te. Če hoče, da kaj ven pride. Ja, moramo biti močne mišice trebušne. Slišala sem, da tukaj na vaši šoli zelo lepo pojete, kar bomo kasneje preverili, brez skrbi. In sicer bomo naredili malo kasneje tekmovanje med fanti in dekleti in bomo hiter videli, kdo boljš poje. Bila eno grozno čarovniško pesem. Še prej pa se bomo naučili ugrevanja, ker mi boste vi pri petju pomagali. Mi pojmo lahko na različne načine. Pop glasbo pojmo takole. Kdo pa poje takole? Kdo je že v operi? Kdo je že v operi? O, kar nekaj vas je že bilo. No, bom jaz zapela par tonov operno, da slišimo, kako to je. Zaključila pa bo s čarovniškim glasom. Poslušimo, kako bo to zvenelo. Yeah.
sintesajzer. Danes boste slišali ogromno različnih inštrumentov in eden od teh je sintesajzer, eden najpriljubljenejši. Povejte, a to je ena sintesajzer mogoče? Ova se je kar nekaj, a ne? No, to, kar jaz povedala, razlika med klavirjem in sintesajzerem je v tem, da je sintesajzer na elektriko in lahko oponaša veliko, zelo različnih inštrumentov. Je tako? To bo tako, da na sintesajzer lahko igramo tudi klavir, lahko igramo bobne, violine, harmonike, lahko oponašamo tudi živali, a ne sem, da se temu reče. A boš pomagal potem, vse sem jih dala, aj pa. Čuk se ti na meji, boš pa majhen kasneje priliko odpeti se enim od naših glasbenikov. Zdaj sva že izdala na eno naših ugank. Ja, no. To je, je? Drugačne prizore, drugačne obleke, a ne, pred 500 leti so se drugače oblačali, kot se zdaj, a ne, tudi glasbeniki se zelo različno oblačimo in z obleko pokažemo ponavad, v katero zvrst sodimo. Narodno zabavni imajo narodne noše, a ne, velikrat. Povejte mi, kam bi spadala naš bobnar in basist Tim in Grega glede na imič? Roga, ne, da dodelec se to vidi. Imata dolge lese, pa bobnar ima tatuje, a ne, roko ima morisano, ja. Zdajle bo Grega predstavil bobne. Gremo pogledati, če se je že Grega zbudil. Dobro jutro. A vi ste že, ko jaz še nisem budil. A ste že, ali niste? Odlično, odlično. No, kako da vas danes še malo bolj. A imate radi glasno muziko? Ok, ampak najprej pred bomo pa zaigrali, moramo pa predstaviti, kaj sploh imam jaz tule pred sabo. Ja, tukaj. Bravo, evo, imam činele pa imam bobne. Zdaj gremo najprej na činele. Tale na levi se je reče hi-hat. Zdaj si bote malo zatiskanje ušesa, ker zdaj bo res glad na glas. Dalje se je reče crash. In je glasno. No, tale pod crashom je pa taka
posebna, to sta pa v bistvu dve čineli skup danje, ena malo lukne, ena je na roko obrjena in zvok je tak poseben, no. In tale največja na moji desni je pa rajt, ta pa je, ima tak nežen zvok. Pa gremo na bobne. Tale pred mano, ko ga vi ne vidite, se mu reče mali bobn, ampak zvok pa ziher poznate. Jaz ga vidim. Ti ga pa res vidiš, ko si glih tekl. Jaz vaj, vidim, da ga ne vidim. Gremo ga poslušaj. Tale nad malim bobnom se mu reče tom-tom. Tegale na moje desni imamo pa v slovenščini en zelo lep izraz, smo rečemo kot da je kof. In pa edini, na katerega igram res sam z nogami, jaz v tem primeru z obema nogama, ko imam dve pedalki, se mu reče pa, kako se reče tem bobn? Bas bobn, res je. Vas verjetno zanima, kak se to skupaj zveni. Jooo! Pred 100 leti, pa tudi Grega je končal, samo on je malo kasneje za mano.
Koliko na dan pa vadeš ti ta inštrument? Kako uro vadeš? Vidim, da imaš tukaj le kaj, a je to res? Tole je lok, ne? A je to res, da je to iz repa konjske dlake? Kaj? Ja, konjske repe. Kjer mu konu si odstrigla ti to? A prav konji vzamejo to iz repa? No, zdaj bomo s pomočjo konjskega repa slišali tri glasbene uganke. Najprej bo zaigrala dve ljudski slovenski. Vi boste pa uganili, kaj igra, to sta slovenski ljudski skladbi, izvoli. Seveda zelo dobro obvlada, ampak preden nam bo pokazal eno od najbolj znanih narodno-zabavnih sklad, bo pa najprej zaigral kakšno glasbeno uganko. Izvoli. Yeah.
katera je, ker si ti naštudiral variacije na to temo, ne? Ali Marko skače? Zdaj gremo Marko skače, to itak vsi poznate, ne? Ampak on se je naučil variacije na to skladbo, se pravi, da bo še nekaj zraven zaigral, kar pa še zraven. Boste slišali, kako to zveni. Igraš temo. Vedela sem, da dobro pojete, brez skrbi, danes se boste še lahko dokazali, bomo naredili tekmo, ko povabimo še našega zadnjega gosta na odr, brez skrbi, pa bomo videli, kako pojete. Zdaj pa bo zaigral še eno najbolj znani sklad, ne bomo nič ugibali, to je Na Golici, a ne? Na Golici vsi poznamo, mene pa zanima, če kdo ve, kdo je avtor skladbe Na Golici. Ja? Avseniki, tako je, ja. Avseniki so avtori te skladbe, izvolim, odaj je tvoj. Na električni kitari. Hey.
Ida, je zelo zabavno, ko one dva igrata skupaj. In, kako sem rekla? Zdaj je bosta predstavila nama zvrst glasbe, ki se imenuje metal, bomo rekli metal. To je zelo režen izraz, malo razkujše, ja. Da se zmenjete, da bomo vsake režen ga povedali. Če bo komu prenaglas, si bo za tisto šesa, aj prav? Ja, si bo za tisto šesa. Še nekaj mi povejte. Kako delajo, kaj delajo rockerji, obiskovalci na rockerskih koncertih z glavami? Z glavami, kaj delajo z glavami? Kar hočeš.
gosta, ki ga zelo težko čakamo. Veliko stvari ste je že napovedovala o njem povedala. Mi pa povedala, da je Vojc pravzaprav bil na začetku glasbenik. Vojc je tudi muskontar, igra kitaro, poje in tako naprej. Na odr vabim Vojca. Dobar dan. Kako smo razpoloženi? Kako? Čujte, znamo mi nekaj zašpirali skupaj, pa to bomo se bomo o muziki pomenili, je vredo? Dobro. A ne, to zamerili, če bom slovensko govoril. Kdo je Slovenec? Ti si Slovenec? Kdo je Slovenec tu? Kdo je skoče, ni Slovenec? Super. Dobro, bomo se zapeli, tako lepo. Vredo, naučili se bomo kako. Pa to, bo vredo? Malo placa najedo, da bomo lahko zapresali, zaigrali, zapreli, pa to. Veste kaj, zdaj, prvo ko prvo jaz sem videl, ravno zdaj ste obravnavali ritme, ne? Jaz mislim, da so ritmi osnova vse muzike, veste? In odkot prihaja ritem? Kje je ritem doma? Tam isto, vsaj za moj okus, tam, ko so doma te bobni, ove džembe, kje je to? Afrika, ja, točno, v Afriki, ja. Tam so ljudje, oni imajo, mi rečemo, da temnopolti ljudje imajo ritem v sebi, ne. Ampak imamo tudi mi, ne. Poglejte, če je v Afriki ritem doma, imamo pa tudi mi na tem koncu Evrope ene ritme, ki lahko mi tudi Afričane presenetimo. Namreč, gledajte, Slovenci imamo v osnovi dva glavna ritma, to je 4/4, to se tako čuje. Potem imamo enega, ki je zelo uporaben, zlasti v ljudski pa narodno-zabavni glasbi. To so pa 3/4. Meni je en prijatelj rekel, od kje so se rodile te 3/4. Veste, kje so se rodile? Večina Slovencev živi tako pod hribi, ne? Vi imate tu blizu Pohorje, ne? Gorenci imajo Alpe pa to. Razumeš, razen prek Murja. Ampak ta je pa muzika drugačna, ampak to, ne tu, ampak zlasti na Gorenskem, tu ob hribih, ne? Ko ti nekaj rečeš, ne? A! Gde vedno zvok tak, ne? A, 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 a. Tak, pridemo do 3/4. Zdaj, če pa hočemo mi temnopolte glasbenike presenetiti z ritmi, potem moramo se pa preseliti v Makedonijo. Ali pa, vete, kje je Makedonija? Tisoč kilometrov, pa še več. Tisoč mesto. Stran dol. Pa Bulgarija tudi, veste. Oni imajo pa recimo, začnemo s 7 osminami, to so tako že malo bolj komplicirani ritmi, tako sem rekel, tudi za ove v Afriki. Malo bolj komplicirano, polno 8, 13 osmin. Mi bomo zame za osnovo 7 osmin zdaj da spoznali. No, vidite, to pa že malo bolj komplicirano, ne? Notri so pa že, kako se že reče, sinkope, ne? Sinkope so. Dobro, tako da ni čist ravn ritem, ampak se vmes med dva še eden v sili zraven poleg, ne? Se sili zraven še neki zvok, tako, tudi, ne? Če bo kdo vas sprašal, kaj je sinkopa, to je ono, ko se nekdo sili zraven, ne? Ampak tako da paše, ne? Dobro. Ok, no to smo zdaj ritmi, ampak gledajte, muzika, jaz mislim, da je muzika na splošno ena najbolj veličastnih umetnosti. Ne da bi podcenjeval slikarstvo, gledališče, knjige, literaturo, pesnike, ampak glasba je nekak najbolj široka, ker ne rabiš razumeti, pri večini glasbe ne rabiš razumeti jezika,
pa jo lahko tako občutiš, pa ne glede ali jo igrajo Japonci, ali jo igrajo Afričani, ali jo igrajo Azijati, ali pa Evropejci, če ločimo samo dve muziki, veste? Slabo pa dobro, v redu? Tako da se zmenimo, tako da tudi narodno zabavnije so super skladbe, v klasiki itak imamo ogromno krasne muzike, potem je pa seveda tista muzika, kjer pa mora biti tudi tekst poleg, ne? To je pa pop, pa rock, pa to, ne? Tam je že dobro, da kaj razumemo, ne? Danes vam je Marta že kar pokazala nekaj različnih stilov petja, je res? A? Operno petje, to smo tudi jaz obvladal, ne? Pol vam je pokazala pop način petja, to smo jaz tudi obvladal, pa še jedne tukaj bi se obvladal. A, kjeri? Ti? Aha, ti boš politik, boš. Ti boš politik, to oni se obvladajo. Potem je rock načina pa še ni pokazala, ne? Ne, ne. Potem pa še heavy metal. Zdaj pa jaz vam bom pa vse te, recimo te klasično petje, potem smo rekli pop petje, pa rock, pop pa heavy metal. Gremo kar po vrsti, najprej bom pokazal jaz opero, da jaz to tudi obvladam. Kjer už je? Torej, operno petje gre tako, ne? Dekle je voda došlo na visoke planine. Veste, vedno se malo noca znede dela, kako jaz operno pojem, ne? In to z razlogom. Namreč, če hočete resno obvladati operno petje, potem je treba tako, kot je Marta hodila vsaj 4 leta na Akademijo za glasbo, solo petje, vsak dan vaditi 6-8 ur, da lahko potem operno prepevaš, pa da je to nečemu podobno. Tako, kaj pa jaz počer, to je afnanje, vete. No, zdaj pa pop način petja, bomo kar nešto skladbico, ker je najbolj enostavno, ne? Dekle je po vodo šlo na visoke plumine. Ne, popetci se nekaj ohnajo, vedno, ne? Ja, tako je. Dobro, zdaj pa gremo pa rock način petja, ne? To pa je meni bolj blizu, ja? Moja prijatelja tu zadaj Grega, pa ti mi reče ta muzika, jaz pa rečem temu robot. Dobro, zdaj vam pa pokazam jaz heavy metal način petja, ali tudi ne priporočam, da sami to trenirate, tako je to pa res glasilki, da je lahko odličil. Dobro, pa dajmo. Oni pa glasba. Dobro. To so 4, recimo, tako je osnovni načini petja. Marta vam je prej že strokovno malo več povedala, kako se pri posamezni stilu petja diha. To je najbolj pomembno dihanje. Odkot ti pošiljaš zrak preko glasilk, zato da ne ostaneš brez glasu po tretju, recimo. 2 uri so sposobni tret se deli dolgolasci. Ja. Dobro. In seveda je pa zelo pomembno pri muziki, tudi teksti so zelo pomembni, ne? Zdaj vas bom za eno pomoč prosil. Jaz si bom sposodil, a ste slišali že za našega imenitnega pesnika, ki je ogromno napisal prav za vas najmlajši tudi, ob tem da piše tudi za odrasle, Boris A. Novak. No, jaz si bom sposodil 2 koščka njegovih pesmic iz zbirke Prebesedimo besede, pa bomo tak, on se imenitno poigrava s pomeni besed.
Pa boj, zdaj boste vi meni odgovarjali, mi boste pomagali to pravljico, oziroma te uganke rešiti. Kaj postane čevelj, ko zraste? Škornik, veliki škornik. Bravo, škornik, ja, bravo, ja seveda, že velik je. Že obrada, on že škornik nosi. Dobro, kaj pa postane hiša, ko zraste? Še više od bloka. Še više od stolpnice. Kaki lepi izraz imamo Slovenci, ne? Hiša, ki se dotika neba. Nebotičnik. Res lepo. Zdaj pa še malo bolj zahtevno, pazi, zdaj pa težje vprašanje. Bom potem šele pomagal, najprej bom sam tako rekel. Pa paste, predstavljajte si ga, ne? Pa kaj bi lahko, on v kaj bi lahko zrastel. Zobotrebec. Kaj postane zobotrebec, ko zrastel? Zašiljeno na obeh stranek na špico. Večji od svičnika. Tak, tak velik je. Kopje, bravo, kopje, ja. Ja, kopje, seveda, športni rekvizit, ne? Ki ga mečejo oddaljavo, ne? Ja, tak. Ja, kopje. No, dobro, kaj pa postane... Zdaj pa najtežje vprašanje, ne? Kaj pa postane pesem, ko zraste? Guzja! Vam bom pomagal, ker tu je pa pesnik uporabil metaforo ali prispodobo, ne? In je res nekaj krasnega zapisal. Ko pesem zraste, postane ptica in odleti v nebo. In jaz upam, da bomo danes uspeli in se bomo tudi neba še dotaknili, prav skozi poezijo in skozi naše skupno delovanje. Ok, zdaj pa obrnimo to pesmico, pazi, kaj postane, kaj je mala Marela? Kaj je mala Viola? Violica! Kaj je mala Trobenta? Trobentica! In naša mala Maja? Majica! Pa tale mala Šala? Šalička! Bravo, jo bomo zapeli skupaj? Evo, tako je to, zdaj, pazi, jaz bom zapel. Kaj je mala Marela, vi pa odgovorite. Marilica. Ušlo? Ja. Ok, pazi. Kaj je mala Marela. Marilica. Kaj je mala Trobenta. Trobentica. Kaj je mala Viola. Violina. In naša mala Maja. Pa tale mala šala. Fantastiko, odlični pevci. Samo jih bomo preverila nekaj. Dobro, zdaj bomo pa Mika vseeno preverila, kdo so boljši pevci, ali fanti, ali dekleta. Se bomo odločila, ko bomo slišala. Tu. Dobro. Roke gor, fantje. Dobro, ok, odlično. No, zdaj pa tekma med dekleti in fanti. Dekleta boste ponavljale za Marto. Ko ona zapoje, vi ponovite za njo. Fantje, vi pa pol za mano. Zmenjeno? Zmenjeno?
skladbe, a ne Vojc? Ja, zdaj pa čas je, da malo kaj manj bolj nežnega, da ne bomo samo vreščali ves čas. In sicer, a poznate Magnifika? A veste, odkot on prihaja? Iz Bele krajine. In v Beli krajini je res ljudska glasba prečudovita in ena od skladbic, ki jo tudi oni izvajajo, bomo tudi mi zdaj v svoji varianti. O čem govori, upam, da boste zastopili, ker je v belokranjskem dialektu. Govori pa seveda o nesrečni ljubezni. Tudi to se včasih zgodi. Pa pejmo. Pesniki, poeti, da ni kar nekaj, ne? Ja te volim, ti me bacaš.
Tole je bolj zaresno, ja. Ljubezen se naskrivaje roti, da sploh ne ve zase. Od svetlih pogledov živi in tiho odase. Ljubezni cveti v očeh zasanjana roža in nežnost ima v dlaneh, ki žametno boža. Na ustnicah ji trepeta zamišljen vzdih in venomer se smehlja zlat sončni zajček na njih. Ljubezen plava v oblakih, ne hodi po tleh. In rada je s krivnimi znaki zapisana v šolskih klopeh. Ljubezni se jezik zatika, vse počne sebi navkljub, dokler ni dovolj velika za prvi poljub. Najbrž smo vas zadost namučili za danes, zato gremo zaključiti z eno še od Borisa Anovaka, ki je napisal za eno gledališko predstavo, zdaj bom pa resno rabil vašo pomoč. Sam zdaj pa moram vedeti, a ste pripravljeni? Ja! Odlično. Najprej se bomo naučili tekst refrena. Prav? Ponavljajte za mano, pa prosim zelo strano, ker jaz sem to učil se to pesmico, ne vem, 6 mesecev ali 7 so, ne, včeraj je bilo 6, do 7, skoraj eno leto, no, da ne rečem 2. Ja, refren sem se samo tako časa učil, ne pa takole, paste. Namreč, vprašanje tukaj, in to je spet seveda besedne igre, ki jih zelo, zelo rad in spretno uporablja Boris Anovak. Kaj ima policaj, po domače rečemo policistu policaja, je to. Kaj ima tukaj? Pištolo? Pištolo! Ja, pištolo. Petrek, ja, gumljavka po slovensko, ne? Lisice, ja, bravo, lisice. Kako bi lahko mi še gumljavki ali Petreku rekel? Kako? Palco, ja, palca je, ja, da to je palca je. Petrek je v bistvu palca, ja. Kje pa pogledajte? Poslušajte, rej zdaj ta nesporazum, sama. Ta nesporazum, ne? Če bi policaj imel te v pasu polico, ne, knjižno polico, potem bi razumel, ja, pol je policaj, ne. Ker ima pa palico, kot je dober kolega tukaj le ugotovil, ne, palico je pa edino možno pravilno palicaj, a ne. In, pazite, zdaj bomo se naučiti ta tekst, ki je takole. Pazite, prva vrstica, pa ponavljajte za mano. Policaj. Zdaj sem pa pozabil. Ja, čak. Ponem celo vrstico povedal. A, želim! Policaj je palicaj. Policaj je palicaj. Ja, zdaj pa druga vrstica. Ja, zdaj druga vrstica, pa druga, ja. Še pa treba spomeniti, kaj je. A, želim! Druga vrstica je pa. Policaj je palicaj. Policaj je palicaj. Tretja je pa čisto drugačno, veste. In to samo bolj tretji mesec, ko sem se učil. A, že vem? Ne vem. A, vem. Ja, le zakaj, zakaj, zakaj? Le zakaj. In zadnja vrstica je pa... Aha. Le zakaj, zakaj, zakaj? Le zakaj, zakaj, zakaj? Bravo. Zdaj sem vam pa še melodijo naučil. Prav? Gre pa takole. Policaj je palicaj, policaj je palicaj, le zakaj, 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 le zakaj, zakaj, zakaj. Bomo poskusil skupaj, pazi. Le zakaj,
veselje in zadovoljstvo mi je, da lahko po teh prijetkih trenutkih zaželim eno občutenje prihajajočega dogajanja v zvezi z kulturnim praznikom. Namreč začutili smo lahko skozi to, kar smo videli, kar se najlepše zahvaljujem vsem izvajalcem, da je glasba res tisto, kot pravijo, glas duše, beseda, ki jo vsak razume in govorica, ki vsem želi dobro. Upam, da bomo to lahko prenesli tudi v te dneve, ko se bomo spomnili kulturnih dosežkov, ko bomo izkoristili trenutek, da tudi vsak po svoje prispevamo k temu, da proslavimo kulturni praznik. Proslavimo ga lahko tako, da vsak z malenkostjo prispevamo k temu, s prijateljskim odnosom, s tolerancem drug do drugim, s veseljem, pa ne nazadnje, morda tudi s kakšno pesmijo in lepo mislijo. Naj vam bo kulturni praznik lep in prijeten. Vse dobro in hvala lepa že. Vam sem skupaj enako želela z Marto in seveda Timom in Gregorjem. Lepo proslavljajte in zavedajte se, da smo Slovenci eni redkih narodov, ki imamo kulturni praznik. To mislim, da nam bi moralo biti vodilo za naprej zlasti novih generacij.